Vamos se pa Moisés daí. Moje prijateljice, kakšen lep javni vrt, ker je uradno šotorišče tukaj tudi, tudi kampri tukaj lahko stojijo. Tukaj so osli. Pa je moja hišica, ful lep ambijent, ful lep ambijent. Zelo, zelo lepo. Zdaj moram šivat. Pa povem oprat, vse kar je za prat. Pa povem na sprehod. S kom sem jaz spala? Kako sem jaz spala? Kaj je več tu? Pacok si? Ne. Ne bom ti nič naredila. O, bog. Ti kar oran krop naredil. A zivaš. No, okay, to je to. Reichenau. Ena izmed starejših vasi, okoli 1400. Tedaj so po nemško govoreči kolonisti pogosto skupaj s slovenskimi staroselci bolj globoko v gozdovih Hočevskega roga začeli iskati nove krčevine za polja in pašnike. V glavnem 280 je bil maks ljudi, ki so tukaj živeli. In te dve sliki sta ful zanimivi. To je danes. To je to, tukaj. Ja, spet sonce si v to smer. To pa je bilo 41. Niti slučajno, ne? Si ne moramo predstavljati danes. Ta hiša bi pa lahko bila ta, ne? Ja, ta. To je to. Dve hiši, potem ta je prazna. Tukaj pa je hiša, tukaj pa živijo. Dva zakonca živita, zgone Radgone. Kot da sem v prleki. Pa tukaj je toplar. V bistvu je ful lepo urejen vrt. Šotorišče, kamperi, avtobusi predijo sem. Videni. Postrežba, spanje v šotoru z eno osebo, sem zame, 6 evrov. Kako pa je s toplarjem, pa ne vem, če se tudi v toplarju spi. Imam pa zelo lep plac. Taki detajli, ful lepi. Prav res luškan urejen. Tudi z otroke. In seveda slab signal. In ni interneta. Zato, ker se res lahko spočijete. Tole pa danes moja točka od počivanja. Prala sem parilo. Zdaj vam pokazala, zakaj je fajn imeti nahrbtnik. Ker se lahko razstavil, ker je ful smrdel zdaj. Po 10 dneh. Takole. To je moj nahrbtnik. To se zdaj suši. Te narame so ful smrdele. In sem kar cel poprala. Pa še malo ga bom zašila. Ker se je strgal. No, sem tak. Dan popravil pranja in tako. Malo sem si pogledala pot naprej in 17 km, 18 skor. Tukaj imam Komarno vas.
Pa pa še enkrat tok, da pridem do Semiča. Se pravi dva dni, še da pridem do Semiča. To je danes je sobota, ponedeljek. Pa sem pa gledala naprej. Pa je Kostanjevica ful daleč. In seveda Krško je pa še dlje pola, ne. In tisti konci dveh sem že bila, po E7. Pa na Gorjancih tudi. Pa sem pola premišljevala, kaj pa če ne bi šla. Kostanjevica je sicer kao ful lepa, ampak meni, ko sem bila jaz tam, jaz sem bila takrat ponedeljek tam, vse je bilo zaprt in galerija in pošta in ne vem pač. Vse je bilo zaprt, razen ga lokala v Welcome Bikers. Krško, star del je, mi je bilo ful lep za pogledat. In bom najbrž šla v Semiču na vlak. Zdaj, kaj ni interneta, pa ne moram pogledati, kako je s tem, ampak vidim, da je železnica teče. In če teče železnica, pa najbrž tudi je vlak in ne greš do Ljubljane, ampak zdaj ni most, pa ne, na Štajersko. In bom pogledala, kako je s tem. In če je to tako, pa mogoče ostanem še en dan v Semiču, pa si ga pogledam. Da si vsaj eno mesto pogledam tako, ne. Pa grem pa domov. Ja. In pa recimo, če bomo spet zašla naprej po tej poti, kasneje bi pa recimo štartala v Krškem. Da spoh ta del pa spustim, kam pač sem ga že prihodila. Tako da, to so zdaj moji plani. In zdaj, ko tako plani, danes, ko imam zero day, tako o tem razmišljam, pomeni, da to razmišljam zelo trezno, ne pod vplivom bolečin, naveličanosti, ne vem česa, ampak trezno, premišljeno. Bi pa šla seveda naprej polo iz Krškega po tistih ribih, ki me ful zanima, kako prijet v Trojane. Jep. Ampak o tom potom. Zdaj si pa še eno kofeto skuham. Tokrat bom razveselila svoje prijatelje, osle, ker vsako žival lahko razveselite, ne de? Ja, se vede, vsaka žival ima nekaj rada. In ti imaš rad sadje, to pa vem, kaj mi je Cindy povedala. Dobro, ne de, ja. A ne boš? A pa tvoji prijatelji pa so? Je dobro? Ti boš tudi, ne? Pet sem pet. Vsaka živa ima nekaj rada. Jabolka, hruške, sadje pač. Ej, na. Ne boš, če ne boš ti bobon. Aha. Vsak bo nekaj pojedel, seveda. Seveda. Dobro, ne te. Jo, seveda. Dobro je. Ne marajo vsi vse. Ampak nekateri imajo pa radi, nima več. Vse sem dala, kje si bil prej, Vse sem dala že, priden si. Ja, priden si. Mojo. Dobro je, že še kaj dol pade, prinesem. Ja, pa še ne. Se malo tam tudi nekaj vidim, sadno drevja. Tako telje ima svoje veselje in tudi ose lahko razveselite. To so moje male veselje danes. Vse pospravljamo, že vse
pedeneno, šotor pospravljen. Vse diši, spet bom dišala par dni. Super.